Ja. Gleda sem kaslino, no. To zdaj ne moram dati not. Gladko mi dala to not. Ja, prosim. Gajbico imate za me. Pred vrati. Ok. Gremo pogledat. Dobrodošli v novi mesečni rubriki, ki se imenuje Nova runda s Katko in Katjo. Sam tokrat Katje z 5 minut, kjer je ta mala bolna in je z njo, pač tudi to je realnost. Tokrat imamo en zanimiv challenge. A o čem govorim? Glej naprej. Zjutraj me pokliče poštar in mi pove, da je zame prišel paket. Pojma nisem imela, zakaj se gre. Te informacije, ki sem jih dobila, so napisane klele. Lidl mi je poslal paket veganskih izdelkov in namreč. Pred mano je enodnevni veganski izziv. Kavrsnici sploh ni izziv, saj bo tvoja naloga zelo preprosta. Je v bistvu, da cel dan preživim samo in izključno iz teh sestavin. Se pravi, jaz ne smem jesti ničesar druga, pripraviti nobenega druga obroka, razen mogoče dodati kakšno olje, kot iz tega, kar mi je Lidl dal v tole košarco. A mi bo ratala, ne? Bomo pa videli. Lidl, boljš za vas, da ste dal noter kaj lahkega za mene. Cenim dejstvo, da v Lidlu štekajo, da pač ne znam dobro kuhati in so mi poslali res lep nabor izdelkov, čak vam pokažem. Kot vidite, imamo vse od testenin do kruha, do res en kup zelenjave iz njihove tržnice, ki je by the way, evo, sadje in pa potem izdelki, kot so tofu, sir, salame, veganske in pa veganski nakt. Z tega imamo pa že nekaj naredili, tako da ura je 8:45 zjutraj. In cajt je za zajtrk. Kruh ena, kruh dve. Katja, težko zdaj z njimi skupaj jeva, zaradi tega, ker pač ena drži ta malo, tako da bom prva jaz. Mucho gusto. Zdaj bo jedla še Katja in se vidimo na naslednjem obroku. Evo, jaz sem zdajle hodam po obveznostih, tako da prihaja čas za malico. Nimam nohto in sem ful slaba v odpiranju mandarin. Moj drugi del veganskega prehranjevanja, oko mi vzaj avto dišel ful dober, so mandarine. Dobar tek. Evo, dobrodošli v drugi del tega izziva in to je kuhanje kosila. Jaz sem že prej vam pokazala, kaj bom naredila, ali pa vam nisem, ne spomnim se, ampak za kosilo, malo klele zele štramfiram, sem se odločila, da bom naredila veganske medaljončke s čilijem in pa zelenjavo pečeno. V bistvu takole, ko pogledaš, ful simple zadeva. Tole pa en kupene zelenjave, also shout out za tele vrečke. In ja, lotimo se. Prvi del, wow, je končan in tukaj imamo mešanico krompirja, bučk, pač različna zelenjava, kot je priloga, ker se to del dela bomo to zdaj z olčkom zalili, dodali malo soli, malo začimb, pekel, vmes bom pa jaz zdaj naštudirala tele medaljončke, veganske. Ola še nisem dosti segrela. Mislim, bodmo realni. Za prezentacijo lih nisem, tako da imamo, evo, pečene medaljončke z pečeno zelenjavco in priloga solatka. Omako si naredila zelo dobro. Presenetljivo dobro je tole. Torej, kakšno je mnenje? Tale okolica kruhe, kako se temu reče, ni fajn, ker je ful crunchy. No, res. Je dobro, dejansko bi lahko to jedla. Moram priznati, da je pa moja tole zdaj en boljših izzivov, ki mi jih je Lidl kdaj dal. Zaradi tega, ker napolni moj želodček. Ful je dobro, ko ugotoviš, da si ujet znotraj neke rutine, kuhanja in konstantno kuhaš isto in se nikoli ne spravaš delati
nič druga. In hvala Lidl, ker ste me porinili, da že zdaj pol dneva ustvarjam in kuham vegansko. Zdaj, če bi bil to nek normalen dan, bi verjetno sledila še večerja, ampak ker je najna Hana bolna in se je pač treba posvetiti, sem rekla, bomo to večerjo prišparali za kakšen drug dan. Tako da ta vlog s kosilom končujemo, pa se delimo, da sem ga vsem upravlja v celoti. Zdaj razumete, a ne? Tako da hvala Lidlu še enkrat za ta bombastičen izziv, ker naenkrat ugotoviš, koliko je jako, ko znaš kuhati vegansko. Mene recimo najbolj so me presenetili te medaljončki, ki so tako bili res polnega okusa in hrustljarnivi, tako da to izpostavim. Upam pa, da sem vas jaz mogoče s tem tudi inspirirala, da boste sami kaj večkrat vegansko pripravljali. In to je to. In se vidimo kmalu, čez kakšen teden, 2, 3, 4, v naslednji novi rundi. To je to.